Kdo vas je navdušil za umetniško delovanje na igralskem področju? Zakaj ste se odločili prav za igralsko? Mislim, tako je. Sej najbrž tudi pri sebi vsak ve, kaj ga bolj zanima, kaj nekako, kam ga žene. Človek se nekako rodi z nekim talentom. In če človek ima potem priložnost in da lahko se s tem ukvarja v življenju, s tem, kar ima rad, je seveda prekrasno. Je čudovito. In jaz sem, seveda tukaj smo že v osnovni šoli, tako kot vi, nastopali, prirejali proslave in tako, mi smo neko gledališko skupino, so odrasli so vedno imeli, imajo še zmeraj, ampak smo imeli tudi posebno otroško skupino in smo, ja, vsako leto vsaj eno igro smo naredili. No, tukaj tako, potem pa malo kasneje pa folklora, pa nekako je bilo tukaj na Bohinjski Beli, ves čas si bil okrožen s temi nekimi dejavnostmi in te je lahko zanima. Najbrž je to bil nekak začetek. Sem pravzaprav se nekje kasneje, šele v gimnaziji, sred gimnazije, sem pa vedela, da hočem to študirati in najbrž, če ne bi bila sprejeta, ker je treba bilo delati sprejemne izpite, kar je težke in kar dolg časa. Če ne bi bila sprejeta, sem rekla, takrat najbrž sploh ne šla nič druga študirati. No, je nekrat, je bilo to kar v mene. Kakšna je bila vaša pot do tega in kaj se več počnete na področju kulture? Ja, pot je bila lepa, pa včasih tudi težka, tako kot je pač vsake poklice. Se pravi, pot se je začela tako, da sem morala najprej po končani maturi, ne, po končani gimnaziji na Jesenicah, sem šla delati sprejemne izpite za imenuje se Akademija za gledališče, radio, film in televizijo. Na vso srečo sem bila sprejeta in potem je to 4 leta tega študija, tega učenja. V glavnem ni tako enostavno in če pač te 4 leta nekako pripelješ do konca in diplomiraš, potem pa seveda imaš srečo, če dobiš delo. Tako da sem pač delala že zelo, zelo veliko let, ker sem zdaj že 3 leta v pokoju sicer, ampak še zmerom, ne, kaj zdaj počem, sprašuješ, še zmerom nastopam, še zmerom imam predstave v gledališču, kar dosti. K sreči tudi s temi predstavami še vedno, veliko potujem tudi po svetu, včasih pa sploh, ne. To je tudi ena lepa stran tega poklica, ne, da sem imela priložnost, ko rekoč po celi Evropi, pa tudi Koreja, pa New York, pa Kuba, pa na raznih koncih s predstavami, ne. Pa snemanje, ne, snemam tu pa tam še kaj, bolj malo manj, ne. Ampak še zmeram nekako dela na tem področju in se trudim, če me povabijo, ne. In če mislim, da je tisto, kar me ponudijo, zame zanimivo, da lahko naredim, potem pač to sprejmem. Drugače pa rečem ne, ker zdaj si to lahko privoščim samo pokoj. Delovali ste tudi kot ambasadorka UNICEF-a. Kaj je bilo pri tem delu za vas najbolj pomembno? Ja, to je bilo pa zelo pomembno. To sem pa zelo resno delala in zelo z velikim veseljem. Seveda, ko sem bila izbrana za ambasadorko UNICEF-a, nisem ti veliko vedela o tem. Ampak potem sem bila ambasadorka 13 let, skoraj 14 let. Seveda sem se srečala z vašimi vrstniki, pa manjšimi, pa malo starejšimi po celem svetu, po celi Afriki, Aziji, v deželah, kjer otroci, vsi, otroci pa sploh, res imajo eno veliko
popolnoma drugačno življenje, kot si ga recimo lahko predstavljamo. Pa moram reči, da sem bila jaz tam med temi otroci, pa oni so presrečni, da jih kdo ima rad. Mislim, jaz, veste, najbolj je važno to, pa ne samo do teh nekih otrok tam deleč, ampak tudi med sabo. Najbolj je važno to, da se jim pove, da se jim da vedeti, da so enako vredni kot ti sam, da so vsak človek na svetu, vsak otrok pa je lahko malo drugačne pože, lahko ima recimo pokvarjeno rokico, ne, ampak je ravno tako, toliko vreden, ravno tako poseben človek kot je vsak. In to se je meni zdi zmerom najbolj pomembno, poleg vseh drugih stvari se mi zdi vedno najbolj pomembno, to, da sem s temi otroki, ali otroci, otroki je pravilno, s temi otroki, nekak, vedno sem jim dala vedeti, da smo vsi enaki, da so oni isto kot jaz in so se smejali, veste, pri vseh težavah so ti otroci vedno nasmejali, vedno dobre volje. Jaz bi rekla na nek način, čeprav živijo v takih nemogočih razmerah, so velikokrat veliko bolj olikani celo, kot pa recimo marsikateri otroci po Evropi. To bi je bilo pravzaprav to zadovoljstvo, da se imajo oni vsaj čas lušten, mi je bilo pravzaprav najbolj fajn. Kaj je po vašem mnenju pomembno v vrtcu in prvih letih šolanja za razvijanje umetniškega izražanja? Ja, jaz sem, mogoče bi kdo rekel, ne, teta mladi bi zdaj rekli, da si malo starokopiten, če rečeš, da ni vse računalno. Je zelo pomemben, ne. Je zelo pomemben, marsikaj se zve, informacije, ki jih nismo imeli zdaj, lahko zveš vse, kaj se godi na drugem koncu sveta, kaj. Ampak veste, kino pa internet predvsem, računalniki, to ni vse, to je premalo. Zelo se mi zdi važno že v vrtcu, da se poskuša skozi igro, skozi to kazati otrokom in jih navajati na to, kaj je vredno, kaj je lepo. Najbrž pa šola pa vrtec mora seveda otrokom od vrtca do četrtega razreda pa potem naprej pač jih vozi tudi na kakšne razstave, predvsem pa zelo spodbuja branje. Jaz mislim, da je to najbolj pomembno. Ne zapustiti knjig. Ker v knjigah se pravzaprav naučiš vsega. Tako da meni se zdi, da in za umetnost, in za življenje so na prvem mestu knjige in seveda tudi sem pa tja videti kakšno razstavo. Je zelo lepo videti iti na kakšen koncert, ki ga ne morete po televiziji, pa na internetu, pa v živo. Skratka, od majhnega naprej je treba to videti. Kaj bi želeli sporočiti slovenskim otrokom v vrtcih, učencem v osnovnih šolah ter njihovim vzgojiteljem, učiteljem in staršem? Ja. Prva stvar, in ki se mi zdi najbolj pomembna, je to, da se imate med seboj radi, da se spoštujete, tudi otroci med sami. Otroci so vsi enaki in enako jih srce boli za enake stvari in veselijo se enakih stvari. Prvič, med sabo se je treba pomagati. Biti med sabo prijatelji, ker le tako boste seveda, ko boste odrasli, lahko tudi ta svet vodili in ga boste. Ne? Zato pa imejte se radi med sabo, imejte se in to sem pa itak prepričana, da tovaršice v šoli, to, mi smo rekli tovaršice, zdaj so gospe učiteljice, ne? Se upravičujem, vas sigurno vam o tem vsak dan govorijo in vam bojo in vas to vodijo.